Če že grem za en teden. Je normalen, da sploh ni tok sonca, pa še špegle imam gor, pa se mi še zmeri solze učijo. To sem si zdaj le zmislil. Thank you, thank you. I'll be here all week. A te zanima, kako lahko pravno hitro zapraviš 15 evrov? Kaj me je najbolj strah? Točno on pa van. So ga prevezal, da ne bo ušel. The car is going up to a top speed of 262. Pregled flote. Prvi plan, če se da, ne črnega. Ker črni so tako, veš, za slikati. Metuljček. Kva? Ptič me je posral. Thank you. Ej, a veš kaj je to? Ucvirk.